Zdravljeni, danes bomo govorili o prenosnikih, natančneje o Asusovem prenosniku, ki ga imam tukaj, to je model UX482E. Vse skupaj se je začelo pred leti s temle prenosnikom, ki ima osrednji zaslon in še dodatni zaslon, sicer zelo majčken, v sledilni ploščici. V tem ta drugem okenčku lahko prenesemo katerikoli okno iz osrednjega zaslona. Nekaj let kasneje in imamo pred sabo najnovejši Asusov model z dvema zaslonoma, kjer se lepo vidi, da je spodnji zaslon preko cele širine prenosnika in je tudi veliko boljši, večji in uporabnejši. Takšen zaslon je imel že model iz leta 2019, s to razliko, da je bil takrat v ravnini za tipkovnico, danes pa je pod zaslonom poseben mehanizem, ki ga dvigne za približno 8 stopinj, to pa zato, da je pogled nanj boljši. Mehanizem je izredno kakovostno narejen in ko prenosnik zapremo, spusti zaslon dol. In ko ga dvignemo, ga dvigne. Prednost ni samo naklon zaslona, druga prednost je v tem, da tukaj spodaj v tej luknji veliko bolje teče zrak, zato je tudi hlajenje samega prenosnika mnogo bolj učinkovito. Tale Asusov prenosnik je zelo kakovostno narejen, trdnost mu daje na primer v hiši iz magnezijeve zlitine, ni težek, oziroma no. Ni primerljiv ultra lakim prenosnikom s težo okoli ena, kajti teža tega le prenosnika je malo pod 1,6 kg, ampak vendarle ni tako, glede na to, kaj vse ima v sebi, govorimo o dveh zaslonih in o dokaj veliki bateriji, to ni pretirano. Tudi debelina nekoliko sicer odstopa od kakšnih ultra tankih prenosnikov, ampak še enkrat, to ni ultra tanki prenosnik in glede na to ni pretirano debel. Kakovost izdelave, kot sem dejal, je res fenomenalna. Tudi ta mehanizem, ki načeloma bi lahko sprožal neke debate, a bo vzdržal, ne, je izredno tok. Tudi če pritiskam tukaj na zgoraj, se zaslon ne vdaja, kar pa je pomembno glede na to, da sta oba zaslona občutljiva na dotik. In bilo malo čudno, da bi po zaslonu šalili s prstom ali pisalom, ta bi se pa upogibal. Nadalje, oba zaslona sta polne HD razločljivosti in tehnologije IPS. Seveda je razlika med njima konec koncu, to pa že zaradi tega, ker mogoče, če pokažem tako, bomo takoče videli, da izgleda spodnji zaslon malce manj svetu, razlog pa je v tem, da na glavni zaslon gledamo pod pravim kotom, na drugi zaslon pa bolj od strani in to vpliva na samo čutek svetilnosti. Kaj ti, če dam glavo takole, enkrat tudi spodnji zaslon postane v svetu, kar je razumljivo glede na to, da ima po karakteristiki zelo višjo svetilnost kot osrednji zaslon. Razlika je tudi v barvah. Tale zgornji pokriva, mislim, da 98% barvnega obsega, ta spodem pa le 56%. Vendar, načeloma to ne bi smelo motiti, ker spodnji zaslon ni namenjen za to, da bomo tukaj obdelovali slike, temveč je namenjen za to, da se tukaj spodaj dogaja kaj drugega. Morda, da se prikažejo krmilne funkcije nekaterih grafičnih programov, predvsem tudi govorimo o Adobovih, ali morda imamo pri, recimo zdaj, ker je to zelo popularno pri konferencah, da je spodaj program za klepetanje zgore, imamo pa pogled na vse nastopajoče. Se pa vidi dejansko, recimo, če bomo tole naredili, ker ti oba zaslona, Windows oba zaslona upošteva kot klasičen podaljšano namizje in če ga, se pravi, da lahko bodi si neko okno prenesem na spodnji zaslon ali ga imam nezgodne, lahko ga pa tudi takole prelijem. In tukaj se vidi, da je neka manjša razlika med samimi barvami spodne in zgorne slike. Poleg vsega je prilagojena tudi programska oprema, ki je namenjena izključno spodnemu zaslonu, do nje pa do nastavitev in do tega pa nastopamo s tem, da pritisnemo tole konco tukaj. Lahko naštimamo osvetlitev, lahko se igramo s tem, kje so kjer aplikacije prikazane. Predvsem je pa tukaj dobra možnost tole, ker so različne aplikacije na voljo, med drugim Spotify in
meni osebno všeč, ne vem sicer zakaj, ker je to kaj hecna aplikacija za prepoznavanje pisave. Lahko pišemo, sicer veliko bolje tole napisan, če s pisalom, kakor s prstom, ampak vseeno bolje kot to, kakor nič. Se pravi, dejstvo, da je prenosnik namenjen zelo specifičnim uporabnikom, ki znajo izkoristiti ta drugi zaslon in njegovo velikost, zato pa ima tudi svojo ceno. Predvsem je tipkovnica veliko manjša, premaknjena izven centra, ni naslona za dlani med tipkanjem in sledilna ploščica je na skrajni desni strani. Najbolj pa mogoče moti to, da je dokaj ozka in ne zadošča, da bi recimo z enim potegom prikazovalnik na zaslonu premaknili iz levega na desni kot, da treba večkrat to narediti. Pod sledilno ploščico sta še dva gumba, ekvivalenta miškini gumbi, ki je zato kaj uporabna. Tipke niso slabe, so zelo odzivne, imajo lep hod in so tukaj dokaj tihe, tako da med tipkanjem ne boste nikogar motili. Je pa sama konstrukcija te tipkovnice taka, da se je treba za delo z njo navaditi. Čeprav je pri tem prenosniku več ali manj vse podrejeno konstrukciji dveh zaslonov, je tudi, kar se zmogljivosti tiče, nekje v vrhu. Intelov procesor Core i7 11. generacije z mnogo boljšo grafiko, integrirano grafiko, ker so imeli te procesore do zdaj, podkrepljeno 32 GB RAM-a ter pogonom SSD z kapacitete 1 TB. Obljublja dokaj solidno obnašanje prenosnika vseh možnih nalog, tudi tisti najbolj zahtevni, govorim seveda o grafični obdelavi, o montiranju videa in podobnega. Dovolj tudi priključkov, pod narekovajem seveda, glede na to, da prenosnik kljub vsemu ni zelo, zelo debel. HDMI, 2x USB-C s protokolom Thunderbird, preko tega priključka je tudi polnjen. Na tej strani pa imamo klasičen priključek za slušalke, pa režo za pomnilniške kartice in to, kar je meni zelo všeč, USB priključek tipa A, zato da, ker imam stalno probleme pri teh novih prenosnikih, da imam stare ključke, pa ga ne moram noter dodati, oziroma stalno ičem neke adapterje, da to lahko naredim. Edino, kar mi tukaj manjka v vsem tem nabirku priključkov, je še priključek za računalniško mrežje. Pri bolj zahtevnih delih je ta več ali manj nuja. Presenetilo me tudi to, čeprav je to nehvaležno, da tega adapterja ni v samem paketu. Na splošno je notri pisalo, vsaj v tem, ko sem ga jaz dugo, moram pa reči, da je to preizkusni model, ki sem ga poslali iz tujine. Upam, da je ta tudi zraven pri modelih, ki so prodajajo v Sloveniji. To pa zaradi tega, ker je za določene naloge pisalo veliko boljše kakor prst. Potem je tukaj napajalnik, spet smo pri tale sicer na ameriški trg, zato kar očitno je bil ta zraven. Všeč mi je napajalnik majhen. Kar me najbolj moti pri sodobnih prenosnikih, na katerih seveda, je to, da imamo lep, majhen, tanek prenosnik, potem je pa dodan zraven napajalnik, ki je skoraj tako velik, kakor pa težek, kakor prenosnik. Zavedati se je treba, ko gremo nekam, ko gremo na pot, poleg prenosnika vedno vzamemo s sabo tudi napajalnik. In tukaj je še torbica, tisti zadnji dodatek, ki je prav tako uporaben, glede na to, da je vsaka kovinska površina občutljiva na praske. In je fajn, če je prenosnik, da ga ne potrebujemo, da prenašamo okol, lepo zaščiten v neki take lepi torbici. Skoraj bi pozabil povedati najbolj pomembno za vsakega prenosnika. To pa je avtonomija baterije. V tega so vgradili baterijo kapacitete 70 Wh, ki je in hkrati ni veliko. Glede na same zmogljivosti, glede na to, da ima dva zaslona, vsak nekaj porabi, ni. Po drugi strani pa tudi je veliko, saj je prenosnik dovolj težek in ima dovolj prostora, da je van grejena velika baterija. Kot vedno je avtonomija odvisna od tega, zakaj in na kakšen način prenosnik uporabljate. Ampak če damo neko primerjavo, oziroma če dam neko primerjavo, potem bo zdržal 9 ur med predvajanjem videa, s tem, da sta ukropljena oba zaslona, če pa spodnega sklopite, pa dobite še 2 ure. Ni primerljivo z nekaterimi prenosniki, ki se behajo z avtonomijo 22 ur, ampak glede na zmogljivost tega prenosnika in njegov namen je to soliden rezultat.
Nikako ne smemo namreč pozabiti, da prenosnik ni namenjen splošni populaciji, temveč izključno tistim uporabnikom, ki po eni strani vedo, kako bojo uporabili dodatni drugi zaslon in ga predvsem tudi znajo uporabiti. Toliko za danes, kakšen všeček pa tudi ne bi bil odveč, a ne? Hvala!